The more you approve of your own decisions in life, the less you feel the need to have them approved by others. Evo, pozdravljeni sončki, tale podcast je po moje vsi kar orang čakal, tako da danes je z mano gospod Miran Kovačič. Miran, malo si že zaceljen, kako se počutiš? Super, je bilo že slabše in boljše, Ja. tako da v redu. Ej, ko sem videl tvoj posnetek, kako si padel, to je izgledal, ja, ni izgledal prijetno, no. Ja, je kar, če bi ga videl tako en dan po padcu, po mojem bi se odločil, da ne bi še na dirko, 10 dni kasneje, tako da kar ja. Sem ga pa dobil, v bistvu sem ga dobil v soboto zvečer, ampak sem že spal pred dirko, tako da sem ga v nedeljo ob 5 odprl zjutraj in ko sem tisto videl, sem pa tako rekel, tole pa ni v redu. Ne, to se mi zdi, da je posnetek, ki tudi če nisi ti padel, te malo zaboli, veš, ko ga pogledaš, pa si tako pa. Tako da, ja, dobro, da si živ, zdrav, brcaš, nasmejan. Ja, bolj to, da sem živ, pa se ja, kakor tako zdrav, to je najbolj, ja. Evo, preden začneva, bom jaz še klele sam tele akcije naše, se pravi majice, čelade, očala, ženske hlače, to je vse zdaj dodatno -20 znižen, poleg že na akcijske cene, pa od Asosa cene so šle z današnjim podcastom, upam, da sem že to uredil, da so šle že gor, zato ker je cene Asos spremenil z 1. marcem ali pa s 1.1. Tako da tisti, ki ste naročili prek spleta, še po ta stari ceni ste dobili kar neki cnej. Tako da, nič, ko vam midva začela kar na začetku, pa šla pol na vsa tale vprašanja še, ki smo jih dobili. Najprej, ti si mi zanč omenil, da si začel z motokrosom. Kdaj si štartil z motokrosom? Ja, v bistvu je bilo tako, da še ko sem, po mojem, 9 let sem bil star, sem začel najprej s prvim motorjem in je bilo v bistvu 5 let spretnostna vožnja. To je v bistvu kegle se nastavil po cesti in se pol tekmuje najboljši čas. Tako, tam sem bil, mislim, da 4-krat državni prvak in potem sem začel v bistvu z motokrosom, tako da sem spoznal Jaka Možeta, bivši profesionalc isto. Okay. In v bistvu sem šel z njim parkrat na trening in sem pol začel. To je bilo pa, če se pravi, 2018 sem končal, takrat sem imel 14. sezono. Okay. Se pravi, da ja. Kar če zgodaj, hočeš, da no. se da naviti, da šlo tja zraven kolesarskega človeka. Evo. Malo reklame. Ok, da mi pa povej, ta prenos me bolj zanima. Motocross je, tam si v begi oblačilih, tako malo bolj cool zgleda vse skupaj. Ko vem, ko sem šel sam iz BMX-a downhilla, polka se enkrat v lycro začneš oblačiti, to je v bistvu čist drug svet. Odkje ti iz motocrossa na kolo? Ja, v bistvu je bilo tako, da sem parkrat moj kondicijski trener, ki sem isto z njemu že delal celo kariero v motocrossu, pa tudi če zdaj z njemu delujem. Sva šla v bistvu doskrat na kolo polet, ne? Ponovadi na Kurešček. Ali je bil MTB, ali je bila cesta, kakor smo se zmenili, kondicijski trening, 2 treninga recimo na dan. Kurešček iz tvojega konca do sem? Ne, iz njega smo štartali, on je želim tam. Ok, tako da ja, ne smo šli na Kurešček in sovražil sem kolo takrat, res sem ga sovražil, ni mi bilo všeč. Okay. Pa ne vem, prvič sem po mojem takrat zares, ko sem gledal Rogliča iz Galibeja, mislim, da je bilo, Telegraf, ti spust dol, ki je zmagal etapo na Touru. Takrat sem šel pa še enkrat naslednji dan na kolu in sem rekel, mogoče bi pa jaz to probal, ker sem imel v motokrosu ful poškodb, sploh s kolenom. Samo 2-krat operiral križne vezi, pa meniskus in to. In sem rekel, mogoče bi pa jaz to probal in v bistvu bolj je šla sezona 2018 proti koncu, bolj me je tisto noter vleklo in sem prav komaj čakal, da je bilo konec vsega, da sem začel kolesariti. Spravi si koliko, 22-23 tam nekje si začel malo bolj resno kolesariti? Ja, nekaj tazga, ja. Okay. V bistvu je bila pol pred naslednjo sezono 2019 sem že dirkal vse možne dirke tle bliz in takrat je bil še Grand Fondo Meduli in pa Poreč, pa Pak so bile, to sem vse že vozil. Skoril sem se že na pol sezone. Ok.
Kaj si pa furil tako za, ne vem, do letošnje sezone, kaj si vozil za ena kolesa? Se pravi, prvi bajk je bil Scapin Okay. s Campagnolo. Okay. Okay, to je bil prvi bajk. Pa sem pa, mislim, da je bila že kar Merida, da je bila Merida Reacto, pa Colnago pa Bianchi je bil še vmes. Ja, Bianchi, pa Colnago, pa polej lansko leto Villiers, pa letos Ridley. Čak, s Colnagotom si začel z V3 RS? Ne, sem glih takrat je prišel V4 RS. Aha. Se pravi, V3 nisi vozil? Nisem vozil V3, ne. Okay. Kaj me je zanimala ta razlika, če si ti isto občutil, kot vsi, ki so bili klele. Okay. Čakaj, a pa si takoj si štartil s klubom, takoj Orank resno treniral ali si najprej tako malo bolj novizi? Ja, pred na vrat, na nos, na glavo, v smrt. Čakaj, koliko si naredil kilometrov, pa 2,19? Veš, da tu pa res ne vem, ampak ja, takrat tisto je, veš, ko začneš nekaj, ne, predste Strava, primerjave, da ide, ne, ok. Začel sem tako JB Center timu, ne, JB tim je bil takrat, še zdaj je. In itak smo se primerjali en z drugim, itak treniral sem čist iz glave, nič nisem vedel kolesarstva. Sem vozil, sem se pa vsak dan sem nažigal segmente, da bi bil čim višji na lestvici na Stravi. To mislim, da je dosta no takrat je bilo to obdobje in takrat sem se itak pol skoril, poleti sem se že skoril, ko sva šla z mojo v Dolomite. Po mojem sem v 6 dneh sem naredil tu kilometrov, ki bi jih drugače v 3 tednih naredil. Plus višinci, ne. V Dolomitih? Tako, ja. Okay. In itak me je nikoli ne bom pozabil, desna meča, spodaj me je krč polet. Okay. In od tistega krča do konca sezone sem skuščil to desno mečo. Okay. Tu sem vedel, da sem skurjen, ampak nisem se postavil na itak, da ne, naprej, vsak dan itak. Strava mora biti. Si naredil kilometrov? Po mojem jih nisem tukaj velik, zato ker sem pač, ne vem, recimo sem se vozil 2 ure na dan, pa za vikende 3 ure max. Ja, ok. 10,000 si zihal ja, odklukal. Tu sigurno, tam bi rekel na 12, 13. Ok, in kdaj si pa pol začel, rečemo, bolj strukturiran trenirati, pa tako, da ja, si... Ja, pa pred spol naslednjo sezono, ker sem videl, da pač to ne gre tako. Začel sem s Human Performance Center, takrat 2020, okay. Ja. Simonom? Ja, okay. Takrat so se še malo drugače imenovali, mislim, da. A veš, da to pa ne vem. Je bil Pulse Performance. Jaz sem jih spoznal takrat, ko so začeli, ko je bil Human Performance. Ja, jaz sem začel malo prej že. Ja. V bistvu, po mojem, je Simon lih 1 leto prej odprl vse skupaj, sem pa pol 2-2 začel. Mislim, nekaj tazga mu glavno, da je bilo tu še bolj začetek. In kje opaziš mogoče največjo razliko v... Pa greja najprej v vožnji, pa lahko poveš tudi sam občutek, kako se počutiš, rečemo, po treningu. Ja, definitivno tem, da če imaš trenerja, ne, da te nekako usmerja, da ne treniraš preveč, kot je tvoje telo sposobno, kot je tvoj življenjski slog. Ne, ker pač itak imamo vsi zdraven kolesa, ponovače službo, ne, plus družina, plus še delo okoli hiše, plus še dodatno delo, ne, tako da je pač 24 ur čisto napolnjenih. S tem, da moraš regeneracijo imeti super, da lahko to vse skupaj speleš. Tako da ja, po mojem, da tu, ampak vse tu še zdaj vidim pri večini rekreativnih kolesarjev ali pa tako, recimo tudi pri prijateljih, ful preveč trenirajo, ful preveč. Tudi če imajo trening napisan, kaj mora narediti, še zmeri še malo bi dodal gor, ker je pač tisto razmišljanje več je boljše, ampak ni zmeri tako. Čas je bolj, da se sem držiš tisto, kar imaš. Ja. Ali pa da sebe do te mere poslušaš, da veš, da ne greš takrat, ko si pa zdaj Orank gotov, da boš pa, ne vem, jaz sem se tudi Simonom že kle pogovarjal, da ko opazaš enkrat, da ko, ne vem, vate bi mogel imeti, ne vem, na 80%, ti pa že toliko trpiš, puls se ti pa sploh dvigne, ne. Pa veš, da je dobro, sej, če si vzameš bolj na easy. Ja, sej, to je po mojem tisti problem, ne, ker sem rekel v Stravi, ne. Pač ker na Stravi pa mora biti nekaj, ne. Če ni na Stravi pol, pa če je na Stravi malo manj, pa če bo malo več obrnil kot ti, tu pa že nekaj ni v redu, ne. On je že boljši, avtomatsko. Pa glih, zelo všetom so se ne danes pogovarjala, ker je bil prej lekle, ampak prejšnji teden mislim, da se mi zdi, da so si, ali pa z njemu, on je rekel, da včasih so si treninge vsi pisali
okrog rund. Se pravi, runda si vedel je v sredo, takrat moram biti pač spočit. Zdaj pa se mi zdi, da je pa glih kontra, da pač se spiše tako, ja pa se pa ne boš šel na rundo, če imaš pač takrat recovery. Ja. In kjer način se ti mogoče zdi, ne vem, bolj ta prav za nekoga, ki se hoče zboljšati? Definitivno ta drugi. Ta prvi način sem imel tudi jaz, mogoče do 2-3 let nazaj. Okay. Sem isto vsako nedeljo hodil na dolenjsko rundo. Okay. Pa mislim, dolenjska runda oziroma te runde, ki so sigurno fajne, zato da ti dobiš neko hitrost, pa da narediš par šprintov, ki jih nimaš načrtovanih, se pravi, da moraš biti z glavo par stvar, ne, da ga šprintaš takrat, kad drug šprinta, ne. Ampak še zmer tu ni strukturiran trening, ne. Recimo ti, če boš v nedeljo šel sam na kolo, pa boš naredil v 4 urah točno tisto, kar si zamislil, kar ti je trener prepisal, ne. Boš, ne vem, recimo naredil 4x20 FTP, ne. Na rundi tega ne boš naredil, ne. Na rundi boš večinoma ali boš v enki, ali boš v dvojki, ali boš po coni 7, ne. Tisto neki vmes je zelo malo, ne. Vse veš, kako je, ne. Ja, sem ponovadi skozi bolj v šterki, po moje. Ja, ki si na Ferengi. Tako da ja, tu so te razlike. Mislim, vse odvisno, ne, kaj je nekomu cilj, ne. No. Kaj pa, rečemo, da imaš rundo samo enkrat na teden, ali pa enkrat na 14 dni, bi si spisal tako, da še zmer to brzino, pa vse, da dobiš, da hodiš na te runde, ali bi rajš rekel, ne boljše, ne vem, trenirati čist po planu, pa na runde mogoče niti ne hoditi, če imaš plan drugačen? Mislim, se pravim, runda je sigurno dobra stvar za to, da se sploh navadiš v grupi voze, da se navadiš hitrost pa to, ampak ne vem, jaz sem tudi tak tip človeka, da najraj sam treniram, že zato, ker sem full omejen s časom, ne vem, jaz, tako kot sem ti že povedal, naredim trening ali zjutraj pred šihtom, že o 5 zjutraj, ali pa pač grem ob 6 na šiht, da končam prej, da lahko naredim trening, tako da sem full, ne bom rekel, da ne prilagodljiv človek, ampak zelo rad se pa ne prilagajam pač drugim, ker se veš, se z nekom zmene za kolo, on zamuje 10 minut, tam ima tisto, na koncu je 1 ura, ne. Ne, bolj sem mislil v tem smislu, po moje je še vse ne pa ful pomemben, da to brzino nekako dobiš v noge, ne. In na rundah vsaj neko to brzino, ki bi mogel drugače trenirati za motorjem ali pa kukarkoli, to sam ne boš tega nikoli dubu, ne. Ja, to je, s tem se sigurno strinjam, ja, runda je zato sigurno najboljš, razen če imaš opcijo nekoga za avtom ali pa za motor, ne. Kar pa itak je spet ne vzame drugemu človeku, si mora splanirati takrat, da bo s tabo lahko še na motor. Jaz sem v letu 2022-2023 kar ogromno treningo naredil za motorjem z bratom, pa moram reči, da si mi je mogoče tisto še najbolj poznalo do vseh treningov. Ker tisto je, ne vem, ti se palaš 50, ne, pa nisi lih v dvojki, si kar od trojki, včasih tudi v šterki na puksle, recimo gre pa tudi all out, ne. Ja. Tako da zelo ti da, ja. Tako da runde so sigurno dobra stvar za te stvari, ja. Ne, se vem, ker praktično vsi trenerji ali pa tako, ne vem, že pri sebi sem videl, moj oči si naredil vespico zadaj dal bidone, še naštimuje tako, da če kolesar pride za njega, da se mu ne zabije v gumo. In vem, da je dosti treniral, ne vem, če ni še celo z mojim bratrancem sestrično, vem, da je z Rogličem je ful, tako da mislim ful. Takrat, kaj še pač pa bil klepa. Se vidiš le v World Touru, vse si videl Pogačarja, na motorju 40 gor na podžju, ali kaj je tisto bilo. Ne, tako da folk pač ve tudi, ne, da je treba tudi trenirati samo brzino, pa to, kar si ti tudi omenil, vožnjo v skupini, kakle smo letos prav rekli, da tisti, ki pridejo prvič na rundo, da jih bomo probali da tudi zadnjo skupino, pa naj se fura čist počas, samo zato, da najprej sploh ve, kje je trasa. Ker ti, ki si enkrat na rundi, ne, pa da zavijaš levo, kad mogo desno, to jih pokusiš, ne vem, a veš, to jih je lahko... Pa še, kad si malo filtro ali pa malo pečeni, ta glava drugače razmišlja. In če ne veš, kje je praktično vse, kakle, vem, mi, ki smo štartali, prvih 500 metrov, kilometer je šlo, rečemo, da okej, pa tako smo prišli tam čez en semafor, tam pa začne to in pol, jaz sem obračal spredi 380 do 450 vatov,
2 minute, pa sem dal menjavo, naslednji gre naprej in jaz, ko smo prišli, ne vem, 10 km smo naredili, jaz sem že gagu. In pol je bilo tako celo rundo, ne. Ja, ne, sej pravim, pač v tej rundi, sploh tu, ne, vožno skupini, tu je zelo, pač tu mora zelo centno, če imaš opcijo, da se voziš v skupini, ker recimo na dirkah, ne, recimo zdaj primer v Toskani, ki sem bil, ne, ki jih je, ne vem, 9000 ljudi na štartu, ne, in do prvega sektorja je 20 km in je skus malenkost navdol. To smo imeli prvih 20 minut s tem, da je bil dež, ne, da so bile mokre ceste, smo imeli povprečno čez 50, ne. In recimo v zavetrju, ne vem, na 10. poziciji sem vrtil, nadol sem vrtil več nad mojim pragom, se pravi. In če si ti pri tem še nesproščen, ne, da ti ni tisto, kar se moraš malo pokomovčkati, pa na koga nasloniti, je tu heart rate lahko že zaradi adrenalina in se že skoraj preden se dirka v bistvu sploh začne. Sej tu je isti primer recimo Franja, ne. Zato pa je to paco do vrhnike. Pa to plus še se mi zdi, da je preveč ljudi je spredi, ki se mogoče ne znajo voziti v skupini. No, sej to je to, ja. In se zaradi tega je pa dobro, da se dirka čim prej odpre, zaradi tega, da se čim prej te razlike naredijo med kakšnimi dobrimi pa unimi, ki rečemo niso zmožni se voziti 40 v skupini. Ne. Ja, sem spet je problem, ne, ker itak je dirka na Frani se bo vsaj malo selekcije naredila šele na vrhniku, ne, do tam itak je tukleti, pa zavetrje je tako ogromno, ne. Frika ostaš. Tako da tudi tisti, ki so slabše pripravljeni, bodo v zadnji še zmer držali, ne. Čeprav bodo mogoče v filtrom, pa do vrhnika se bodo prepeljali, ne. Zato pa največ pacov je pa zmeri ali tista Brezovca ali pa direkt pred vrhniko, ne. Ja, pa tam so še une zožanje ceste, ne. Sej, vsakič ruknejo na Kajuhovi. Ja. Pač pa je kilometer od štarta, tam je zožanje in vsi vemo, ko smo bili že večkrat, gremo skozi po levi. Jaz na desno stran tam, ko štartam že dol po Kajuhovi, že vem, da grem čist na levo in tam bom šel čez most in to je to. Res je. In tudi celo, jaz sem po moje do konca cviča, če se le da, probam čist se čim bolj levo. Jaz se tudi ponavadi na dirkah kar držim en ali po druge strani. Ja. Tista sredino se kar nekako izogibam. Ja. Tam nimaš veliko za reševati, ne. Tudi če padeš na levi ali pa desni stran, če boš imel srečo, bo trava, ne. Mislim, ne, če si na sredinu grubi, pa da padajo pretava, se ne moraš zabremzaš in ruknaš in to je to. Samo ajde. Pri tebi je pol malo drugače, vi, ki ste tako dobri, ki ste od spredi, tam je pol ful lažji voziti, ker se že vidi prvi 10-20 je vedno tako dobri, da se znajo menjavati, da se zna voziti in po, ko se selekcija naredi, pa se mi zdi, da je ful manj hektična vse skupaj. Ker pri mali Franji Lan, ko sem šel, pa sem bil zadaj, še uni sta dolge pridejo. Sem bil čist bogi, toliko bogi, jaz še nisem bil na Franji, nikoli. In pa sem se furil, najprej sem še hotel nekaj, pa sem videl, da sem prazen že, ko smo prišli iz Klanca dol. Sem sam 2 kolega sta še šla naprej. Jaz sem rekel, stari, ni šans, jaz z njima ne morem priti do Ljubljane, pa da se ne vem, kva zgodi. Ne? In pa ga vidim, takih, ki sem bil jaz lani, jih je pa po moje vsaj 50%. Ja, itak, verjamem. Tako da... Pa še prva vročina je v bistvu v letu, prva dirka, ki je zares vroča ponavadi, ne. To je mene pa to pa me še ekstra ubije. Jaz sem pa rad vročino. Bolje vroče, bolj mi je. Mene pa tisto mraz, tisto pa ne moram v mrazu funkcionirati, ali pa da je dež. Čeprav leto sem probal malo več trenirati od zunaj po mrazu pa po dežju, ampak še zmeri me mraz, me kar... Tako, kot je zdaj, meni performance. Boljš, kot to ne more biti. 20 stopinj, idealno. Daj mi povej, kako, greva kar orang naprej, a pa najprej še ta vprašanje. Začel si trenirati takoj Human Performance, se pravi po enem letu si začel s Human Performance centrom. Kaj si v bistvu ugotovil vse, če ti hočeš čim boljši performance pri sebi, ne vem, kjere dodatke, kako trenirati, mogoče tiste stvari, ki ti najbolj pomagajo za to, da si ti sam pri sebi videl, ali da si se zboljšal, ali pa da si imel, ne vem, regeneracijo boljšo, kakorkoli. Ja, tazga dodatka ni. To je, največ je samo spanje. Okay. Spanje je največ,
pa prehrana. No. Če se probaš držati nekih, sej ne rabiš zdaj v neke ekstreme, ne, da boš kot Vingegaard pa Pogačar imel 0 maščobe pa tu, ampak probaš nekako zdravo sredino. Itak prigrizke pa tu. Sploh po dirki, naslednji dan po dirki izprazneš hladilnik, vse kar imaš. Tako da. Okay. Ampak ja, največ je spanje največ pa hrana. Tisti dodatki, ki so, ne vem, beta, lanin pa to, ne vem, mogoče malo pomaga, ampak to je bolj za psiho, bom rekel, kakor da bi rekel, da bo zaradi tega zdaj pa zmagal dirko in ne boš. Ja. Kaj pa od dodatkov jemljaš kaj drugega? Tako, kot sem rekel, beta, lanin, pač pa te navadne vitamine, omega, železo. Kreatin, proteine, to noč? Ne. Okay. Kreatin sicer prvič sem ga letos jemljal po zim. Zato, ker pač sem letos tudi rekel, da bom fitness obdržal med sezono vsaj enkrat na teden. Ja, kreatin mi je sigurno pomagal pri šprintih pa pri tem kar velik, ampak itak gre tudi voda, mislim teža gor zaradi vode, ne. Ja. Sem se posvetil uravnan. Ja, uravnan sem, jaz sem kar nehal, no, zdaj. Okay. Sem nehal 4 tedne pred Strade Bianchi, tukaj da sem prišel nazaj na svojo težo. Ker teža mi je šla gor 2,5, 3. Okay. Mi je šla kar, no. 67 kg recimo zdaj, ampak recimo da polet, ko bodo klančarske dirke, je cilj 66 nekje. Okay. Manj pa ne, na mojo višino ne manj. Ja. Drugač pa od proteinu pa ne vem, za regeneracijo čokoladen mlek. A si ti pričakoval, da bo rečemo iz enega dogodka v Sloveniji, da boš mogoče tak pozitiven feedback, toliko veliko ljudi, da te začne slediti na nov. Ne vem, kako si ti doživel ta najprej Pogi Challenge, skupno si bil kjer? Štejemo Tadeja 3. Okay. Če ga pa ne, pa drugi. Ja, okay. Ja, ne, nisem pričakoval, ne. Mislim, nisem niti mislil na to, niti si nisem pač tako, da bi rekel, da bo karkoli iz tega ratalo, ampak ja, zgleda, jaz Pogi je naredil svoje, tako bom rekel. Pač itak, če bi bil tu kar nek drug challenge, pa tu, ne, pa tudi če bi bil Andrew Federer, ne bi iz tega nič nastalo, po mojem. Tako pa, ko je pač Pogačar, pa se je to itak posod po medijah, pa to pojavljalo, je pa pač druga zgodba, ja. Tako ja, pa po moje še to, ker načeloma ni zmagal, ne? Ja. So pol še vsi, jaz to, ko sem gledal na YouTube naslednji dan, vsak klip, ki sem ga imel tam, ki ti da suggested, je bilo, da je nekdo nagonil Pogačarja v klanc gor. Ja, ampak to sigurno ni bil plan. Je še zmeri, pač mislim, da Pogi je hotel zmagati, ne. Pogi je hotel, da bo vse ujel, ampak niso pa vedeli, da pride Andrew, ne. Jaz, ko sem pa zvedel, ne vem, par dni prej, da pride Andrew, mi je bilo precej jasno, da ga ne bo Pogačar. Sem rekel, da ga ne bo in je tudi mu dosti manjkalo, no. Pa se tudi ti nisi bil prav neki... Ne, mene je ujel kaj, zadnjih 400 metrov me je ujel. Ja. Ne vem, je šlo, mislim, jaz sem rekel tistim, ki so me sprašvali, ne, kako bo šel Pogačar gor, kako sem rekel, jaz mislim, da bo šel pač na svoje FTP, ne, pač ne bo šel zdaj v filter, ne, ampak sigurno bo pa šel, ne vem, na svojem pragu gor, ker in če bo šel svoj prag, sem rekel, bi znalo, če bomo jaz dober dan, da pridem pred njemu, če bo šel pa več, pa ne, ampak me je ujel, ja, na koncu. Po moje, da je šel začeten del, je šel malo bolj, rečemo, z rezervo, pol tam, po moje, že imam Broža, pa tam naprej gor, tam je pa po moje kar orang. Ja, po moje so mu itak govorili, koliko je še, ne, koliko imajo fore in kaj vejo, da je vrak odnese šale, mu pritisniti. Ej, kakšno se ti zdaj po vzdušje? Vrhunsko. Pa, res. Ti si mi zanj že omenil, da na Strade Bianche, da to je pa še ekstra. Ja. In kako, rečemo, lahko primerjaš, a je mogoče bil na Strade Bianche tudi, oziroma na Pogi Challenge, vsaj ta zadnjih 500 metrov je bilo tako podoben, kot na Strade Bianche? Ja, mislim, zdaj, če gledamo našo dirko nedeljsko, je bilo na Pogiju boljš, no. Je bilo na Pogiju boljš, sicer ja, tle je bilo tisto, recimo, Piazza del Campo, ki je gor zadnji klanc, pa recimo Tolfe, je bilo tudi full teh, pač polno je bilo v bistvu, ne, ki so navijali, gledali, ampak še zmeraj mislim, da je bilo na Pogiju več ljudi, no.
Okay. Ja, ko meni je bilo, ne vem, ti ne vem, če si spremljal, ampak jaz sem že lani takoj po dogodku rekel, Sem če jim spremljal. rata takoj po turu narediti, to bo pač zmaga, tam folka bo gor in zdaj je direkt po turu in jaz komi čakam letos, ker grem zihar, prijavil se še nisem, ampak grem pa 100%. Dej še mene prijav, ko boš. Ne, tako da meni je pa tudi za vse, tako kot sem že tebi zanč rekel, ne, če bi bil rekreativen kolesar, edini dogodek, ki bi ga targetiral v Sloveniji, je Pogi Challenge. Ker lansko let noben dogodek niti približno ni take mednarodne razsežnosti dosegel, kakor je to. In za vse, ki pač dirkajo oziroma gledajo, da bi mogoče tudi kaj iz tega naredila, ne, je Pogi Challenge. Ja, ne, tu se strinjam, ja. Se veš, to je tako odvisno, je spet od človeka do človeka, nekdo, ki ima rad klance, bo šel ful z veseljem na tako dirko, plus da je pride, ne, itak, ne. Pač jaz sem pa bolj tisti tip, ki bolj ima rad dirko. Ja. Pač 3-4 ure dirke, pa gremo, ne. Kako ti bom rekel, to je podoben ka šiht, ne. Tudi če ga imaš ful rad, je ena stvar, ki veš, da je ne delaš rad, ampak jo moraš narediti. In ta je una stvar, ki vsakmu rečem, to moraš narediti. Ja, to je res, to si od meni rekel že, ja. Pač na žalost, tudi če ni, rečemo glih, kakšna taka trasa, da bi bila mogoče tebi malo bolj všeč, pa da je 4 ure dirka, je to nekaj, ki saj jaz bi ti svetoval, da greš 100% in je to. Da mi povej, vprašal ti vas zdaj pa na to, ki imaš logo na majici. Kdaj si začel s SWAT klubom delati? V bistvu je bilo tu, dogovor je bil po Franji, a je bilo 2024, ko sem bil tretji generalno. Takrat sem čistko, bom rekel, čisti svepca sem malo vprašal. Pisal sem mi v bistvu na mail. In pol so rabili kar nekaj časa, da so odgovorili, tako da si mi tak mislil za štartu, da ne bo nič, ne. In pol so pač odgovorili in smo se zmenili. Ampak je bilo čistko, bom rekel, čist neko osnovno, pač dobil sem par adresov in to je to, ne. Je pa tisto, kar je pa v bistvu naredilo zdaj malo več, ne, z ekipo je pa tu, pač je bil pa glih Pogi Challenge. Ker Italijani so pa, se vemo, so kar kolesarski narod in kaj je bilo to na GSN Italije, pa po njihovih televizijah, me Paul Sunshave pač na WhatsAppu kontaktiral, pa je rekel, da je pripravljen mi dati pač full support. Tako da sem rekel, hvala lepa. Pa to, kar ti jaz govorim. Ja, sej pravim, pač Pogi Challenge je sigurno zelo dober za samo promocijo in kot dirka in s tem, da doživiš vzdušje vsega tega, kar lahko recimo na turu, plus dirka z najboljšim kolesarjem v zgodovini, tako da. Ne, meni grejo kar kocine po koncu, ker se spomnim, pol tudi after, pa to, veš, ka folk stane gor, ne. Ja, res je. Tako, ko so naredili že lansko let, če bojo letos tako dober, zaradi mene, če se ne zboljša, ker jaz osebno niti ne vem, kaj bi še izboljšal. Ja, sej nimajo kaj veliko zboljšati, ne. Tudi, da je Siddharta prišla, ne vem, s katero skupino v Sloveniji bi zdaj to lahko, pač, veš, lahko pride, ne vem, Bigfoot mama, rečemo. Ja, oni so isto. Tako, ko si rekel, nimajo kaj izboljšati, po mojem. Tako da res vsaka čast. Edino, če Pogi ne zmaga tura, lej. Ja, to bi bilo malo, ampak ne vem, lej. Mene že tu, veš, ja, tu bi znalo biti kratko, rekel, faktor glede na število gledalcev, dirkačev itak ne, ker se itak bodo prej prijavili, ampak ja, tako ne, ker recimo pogledaš, kaj Vingegaard zmagal tur, je bilo tu na Danskem sprejem, tam v Kopenhavnu, kaj je bilo full tisoč, ne vem koliko, ne, 10,000 ljudi, kaj je Pogačar zmagal, sploh niso sprejema naredili. Dejansko samo v Komendi pa mogli narediti, ne. Lej, v Sloveniji, pa kar slovenski športniki naredijo za Slovenijo, sem ja že večkrat povedal, da smo iz tega vidika, naši politiki so, ne vem, kje živijo, ampak če ne bi bilo slovenskih športnikov, Slovenije ne bi sploh noben poznal. Se strinjam 100%. Ne vem, kaj počnejo, pa delajo, ampak... Ja, ampak ko pa zmagajo, ne, so pa vsi pač politiki pol tam zdrave, ne, vsi, ja. Pa ja, sem si videl, že za Pogačarja ni bilo pač neki, pa imajo, ne vem, da je bilo 2 leti nazaj, smo bili na kongresu, sem šel še jaz fotkat in
Poma pa župane, predsednica nek govor, pa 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 vsi hoče prslont lonček. Da Ja, pa sej. rekel, da se pa prav toliko velik naredi, da bi ga dejansko lahko prslonili, se pa ne. A ne? Pusa, jaz nisem ta prav za to. Tudi jaz ne. Zdaj pa jaz sem dobil še nekaj vprašanj od gledalcev, tako da ti bom kar to zastavil najprej. Okay. Najprej mene zanima, to sem te že skurcal mal, kaj je fora belega bodija? Ja, ne vem. Všeč mi je. V Italiji, v naši ekipi imamo čist bel body, ne? Ja. In fora je bila, da je rekel prezidenta, se pravi predsednik ekipe je rekel, da bo bel body na voljo širši publiki oziroma tistim, ki ga bodo hoteli kupiti, šele, ko bo ekipa World Tour. Letos smo ratali prav konti ekipa, tako da ni še, ampak je pa opcija, da je. Ne, meni je drugače, pustimo barno, ampak všeč mi pa je to, ko so se že, preden so začela snemati, pogovarjati, da je clean. Da ni polhan sponzorjev, da pač tudi kolesarji ste ful na veliko izpostavljeni, se pravi zadnji del zelo na veliko piše in mi je to iz stališča mi dejansko kluba. nimamo, pač na teh klubskih nimamo nobenega, samo SWAT Club spredi zadnji, to je to, zato ker, tako kot sem rekel, pač ekipa je bila ustanovljena, kakor je bila ustanovljena brez sponzorjev, čeprav so sponzori Giant, sponzorirajo ekipa, pa Pirelli, pa Laser, pa plus Shimano, ampak je še zmeri dogovor tak, da ni nobenega logota, samo SWAT Club. Ja. Ne, to je vsaka čast, da to rata zdaj. Predtem se mi zdi, da je bil Sky, pa še Sky je pol začel dajati gor, tako da, Ja, sem tu si lahko recimo prvošči ekipa, kakor je SWAT Club, ki ima, ne vem, 2000-3000 memberjev, ne, letno, pa se na leto proda 100,000 dresov, ne. Zato si oni lahko prvošče, da ne bojo dali Shimano ta gor, ne, ker pač imajo dosti budžeta iz tega, ne. Ne, sej, koncept je fenomenalen in kako zgleda in vse in tak dres pol načeloma tudi ljudje nabavijo, ne. Res je. Jaz zdajle, ne vem, ko vidim enega pa ima UAE dres gor na sebe, zakaj? Zdaj, ko smo se vozili malo po Toskani, pa to ne, smo ful videli takih, ki ima SWAT Club recimo dres, ne. V Italiji so itak po moje so deleč. čist, Po moje morajo oni prodati tako 90% Italije. Zelo velik, zelo velik. TPU ali Tubeless, pa zakaj? Tubeless. No vem, Tubeless, bom rekel, bolj udobno mi je na Tubelessu. Pol sem imel pa od sosede vprašanje, zdaj si šel na izposojen kolo, a te je bilo kaj strah se voziti z izposojenim kolesom? Ja, itak. Sem probal odmisliti, ampak če čisto pravic povem, recimo v grupi, ko smo se pelali, ne vem, kot sem rekel, prvih 20 km, 50, 55, 60, sem razmišljal, skusmaš tisto podzavest, veš v glavi, pač vseeno ni tvoj kolo, ne smeš past, plus tega, da je bilo mokro, kaos. Sem rekel, da tole pride lepo v celo. A veš, da jaz sem pa tako, ko mi je rekla, sem rekel, ne, on itak se če derka, on je pozabil takoj, pač tu je res, se veš. Če ni neka tvoja stvar, ima skozi neki malo v glavu, vse neko brem za malo. A veš, da jaz pa vse kad testiram, nimam prav feelinga za to, da to ni moje. Tudi če mi Dober, tako, če recimo, ko sem se vozil s tvojim kolesom, nisem nič to razmišljal, pa to, ampak na derki je pa vse, pač ta adrenalin naredi malo svoje, Ok. Zdaj pa itak, večino se mi zdi, da najbolj zanima, sprobil si bike, slišala sva se, ko si padel z Ridleyjem, si rabil za 14 dni testirati nek kolo. No, zdaj pa lahko poveš, kakšen se ti zdi kolo, če bi kaj spremenil, mogoče kaj bi spremenil, ne vem, kaj tist, ki se mogoče nisi počutil dober, kje si se dober. Ne vem, kako naj ti zastavim vprašanje, ker že vse vem, ampak... Ja, sej prav, ja. Ne, vrhunski bike. Pač jaz bom tako rekel, jaz ne rabim veliko časa, da vidim, če se povežem s kolesom, če mi je kolo všeč. Dejansko rabim, ne vem, mogoče 20 minut, pol ure, tukaj da dvakrat ostanem, ali pa recimo, ko delam interval, pač tu predsopazem. In tako bom rekel, ko sem se usedel na Niša, sem
dejansko sem ti že po prvi vožnji napisal, Ja. pa sem imel samo easy ride 2 ure. Sem videl, da pač zadeva, ker se v easy rideu 40 pelaš po ravnini v coni 1, ne, pol veš, da dejansko da nekaj je na tem kolesu. Ne. Ja. Tako da sem predsvedel, naslednji dan sem imel intervale in sem bil še bolj noter. Tako da zelo dober kolo, zelo lahek, zelo tok, ki ima hitrost, gre sam. Ja. Gre sam, pač ne rabiš ga zdaj vrteti. Ne. Pač dejansko se kolo res zelo dobro pela, je zelo trd, kar je pač meni kakor dirkaču všeč. Mogoče nekomu, ki ima bolj rad udobnost, bo tu nek minus. Meni pa ni, no. Pač meni je pa ful važno, da je pač kolo lepo vodljivo pa odzivno, takrat, ko ti hočeš. Zelo mi je bila všeč 165 gonilka. Ja. Tako da je to moja naslednja gonilka, sva že rekla. Edino, kar me je motilo, je bila tvoja širina balance. Ne? Ja. Pač jaz bi rad imel ožje, ampak to je pač, lej, tako kot sem rekel, hvala lepa, da si mi sploh posodil bike, ker drugače ne bi šel niti na dirko. Ja. Drugo pa ne, pa tisto oversize puli, jaz nisem pristaš tega, zdaj ne vem, če tukaj doda kakšen vat gor dol. Meni se zdi, da je to bolj tako, kot sva se pogovarjala. Je šmeks. Lepotna Šminkeraj. operacija, ja. Ja. Edino malo imaš več dela, pol, da, po mojem, da nastaviš tisto zadnjo kaseto. Saj jaz sem, ko sem zamenil na svoje obroče, pa je isto 11:34, sem mogel kar malo poklikati. Aha, okay. A veš, da jaz, kar se tega tiče, jaz imam soseda, ki mi je to nastavil, Ja, tako da ne vem, ampak jaz na vsak kolo, če pride bike, ne vem, 6 jurjev plus, vsak mu rečem, če daš še karkoli gor, pač OSPV je tisti, ki ti da češnjo na vrh torte. Pustimo, a je to zaradi tega, ker dejansko je kaj boljš, ker se usedeš gor prej, pa ne čutiš razlike Ne, med to ne, OSPV-jem ali pa med navadnimi, ampak ko pa kolo pogledaš, pa ga vizualno pucaš, pa sigurno, ja. pač meni se smeji, ko bike pogledam, pa ne vem, meni je že, naslednje vprašanje še. Testiral si še obroče? Ja, Kakšni so ti bili obroči? zelo dobri. Za ta denar dvomem, da dobiš lahko boljše. Okay. Pa, Imajo še karbonske špice, ne, kar sem bil kar presenečen, no, ko sem šel malo tu pogledati na Nišova stran, pa to, koliko je tukaj cena, pa to. Za ta denar sem rekel, v redu. ja. Veš, kaj mi še povej, a si testiral s temi rotorji, ki so zdaj gor, ali si sam s svojimi testiral? Ne, s temi. S temi. In Ja. kako ti je zdel pa za zaviranje? Si ti zdel kaj drugač? Ni bilo tako, da bi rekel, da bi bila opazna razlika, zdaj, da bi bilo karkoli boljše ali pa slabše. Nekako isto, no. Okay. Kaj sem mogoče opazil, da te niso tako agresivni takoj, ko pritisneš, da pa če res orang bremza, še pa Ampak jaz isti imam to šmara. zelo rad. Ja, boš videl, ko sem ti pripeljal kolo nazaj, sem si tudi ročke, jaz sem si jih čist pustil, veš. Aha. Čist blizu, pa da čist na koncu prime. Ja. Jaz imam to zelo rad. Ja. Jaz ne morem, če je ročka trda, da je na začetku prime, sem Ja, kar jaz tudi živčen, ne sploh maram ne tega. morem. Pa se ni bilo že prej tako bolj nastavljeno. Ja, je bilo, ampak jaz sem še bolj na soft variant, pa okej. se boš videl. Dobar. Ali še kaj tazga glede bajka, tako da bi, ker se mi zdi, da si ga opisal, da sta ga tipa Matej zelo podoben, tudi on mu da praktično povsod topo ceno, razen kar se tiče obdobja, da je pač malenko starši. Ja, ampak se pravi, to obdobje meni osebno pač čist nič ne moti obdobje ta. Pač meni je še zmeraj dosti udoben bike. Je, Pač verjamem pa, da mogoče nekomu, ki bi, ne vem, ki treniral 8 ur na teden, ne, pa ne opaz tega, da je okvir tu zelo agresiven, da bi ga mogoče pa tu malo motilo, ne. Čeprav to v bistvu lahko povem, da mogoče ni čisto res, ker zdaj sem imel enega gospoda, ki dela 3000 km na let, Je opazil pred. pa je tole se gor usedel in rekel, meni ni jasen, jaz neham poganjati kolo, kar še gre. In pa kar je imel že prej kar neki koles in je zelo navdušen. Ko bo gledal, bo vedel, kdo je. In, ja, tako da. Mogoče pa kaj tazga, ki ti ni bilo tako všeč, ali pa da, ne vem, da bi karkoli zamenil, Ne. razen barve. Tudi barva mi je bila pa že v redu. Drugač, ko sem se malo pogovarjal s prijatelji, pa to jim je bilo ful všeč barva. Ful dobro jim je spala. Se Okej. pravim, samo širina balance. Pač dejansko
Se veš, saj sem rekel, pač ne prodajam megle in pač mi je všeč, če mi je neka stvar všeč, bom pač povedal, da mi je všeč, če mi ni všeč, bom pač rekel, v redu je bila, ampak ni bilo neki, da bi me navdušilo. Presežek. Dejansko pač kolo me je res presenetilo, no, ker po pravici povedano, ko sem gledal tvoje podcaste, ki si ga tako hvalil, sem rekel, da... Kva ta naklada. Ja, pač dobesedno to, no. In tu sem tudi moji rekel, pol doma, recimo, ko sem prišel v sredo iz treninga, iz intervalu, sem rekel, pismo, pa ni naklado, ne. A veš, kaj je dober, ne? Ko pride en tak, tako, ko si ti, pa pove, ko rečemo, Lovšetu, tudi če mu zaupajo, še vedno je on pač stvar dubu in je polja. Ja, se on tudi pač malo prodaja, ne? Ja. Ampak fora je, da jaz ne rabim tega brenda prodajati. Mi, ki smo prvega naročili, se pravi prejšen model, je bil že men, rekel, da je na tem nivoju, kot je ta, ampak je za splošno uporabo, za 80% kolesarjev, pustimo najvišji nivo rekreativcev, ja, čutijo takoj razliko, ampak je pa že bil dober. Pa, ko so dali tega ven, pač meni se smeji, pa jaz, če mi ne bi bilo všeč, jaz ne rabam tega prodajati. Bi šel lahko na Pinarello, bi imel ne vem kakšne druge brende, pa bi samo pač prodajal. In tukaj, od tega, da mi je brand tako, zdaj, ko sem jih še spoznal, ko sem bil na Tajskem, so mi res ful v redu in ne vem, vse je skup, ko povežem, kako delajo, kako gradijo brand, ne, je meni tako direkt, pa ful je dober, ko imaš ta oseben kontakt. Že tako, ko so se midva pred podcastom pogovarjala, ko si enkrat v biznisu, največ ti pomeni, da imaš ti dober odnos z prodajalci in da se tega držijo, ko si se načeloma pogovarjal danes, ne da pa dobiš mail, pa je, ja, zdaj pa je treba te kvote izpolniti, pa pa tis pa tretji. Ja, se strinjam. In ko imaš tak odnos, pač ja, ne vem, tudi če bi bil slabši kolo, ne bi ga toliko hvalil, ampak zdaj, ko pa še bajk dober, pa ko vem tudi, kaj se naprej dela, pa kaj bo prišlo mogoče že letos ven, ne sam frameset, ampak pri drugih komponentih, pač pa si samo pač all in, to je brand, ki je fajn, ko bi rekel, skup rasta, ne. Ja, ne, sej tako, ko sem ti rekel že prej, sem začela snemati, da pač, da nisem zdaj brez glavo navalil, ne, pa ti začel hvaliti kolesa, pač da dejansko sem tudi malo širšo sliko pogledal in ja, pač itak me je ful presenetilo, ker nisem pričakoval, da bo nek tajvanski brand, ki ni v Evropi neznan. Tajski, ja, tajski. No, pač ja, pač nisem pričakoval, ker dejansko, tudi ko sem še malo sem šel googlat, recimo Niche Fate, ne, review, ne, nisem nič najdel, ne, sem pač edino tvojega, ne, in mi je bilo prav tako, res sem bil pač pozitivno presenečen, da ni nobenega intervjuja, mislim, reviewja bilo, ne, ker je pač bajk, res je dober bajk, no. Škaj, oni niso dali za marketing čist nič. Oni vse iz ust do ust od leta 2010. Ja. Če bi oni dajali toliko, kar dajo kakšni drugi azijski brendi, bi bilo tale bajk zdaj, jaz mislim, da bi ga vsi, ja, da bi ga rade vole vozili. In ko mi čakam zdaj, danes pride en gospod, ki mu ga bom dal zatestirati za čez vikend. Tako da ja, že ko mi čakam, me prav zanima, kaj bo rekel. Jaz tudi ko mi čakam, da ga... O tem pa na naslednjem podcastu, veš kao. Dej mi sam še povej, pa da greva, mislim, da v kolesu, ne vem, če moraš še kaj zapovedati, ker si povedal vse, pa da, ja, ne vem, a misliš, da moraš še kaj v bajku zapovedati? Po mojem, da ne, vse sva ga že prehvalila, tako da je tako narovo, ne bo noben več tako da zdaj že tep več noben verjel. Dej greva še na, kakšne imaš ti poleg Pogi Challenge cilje v letošnji sezoni? Se veš, kako reče dirkač, ne. Jaz itak že cel life sem športnik in... A pa te drugače vprašal, kaj bi bilo na koncu sezone da bi si rekel, to je pa kljukica, zdaj sem pa zadovoljen. Letos sem možnost voziti par dirk med profi, se pravi med elit, in tu bi mi bila kljukica, da bi tam dejansko lahko končal dirko. Okay. Med recimo med prvo tretjino na neki dirki, ne, recimo. Uh-huh. Da dejansko,
bom rekel tako, nek amater, da lahko dejansko dirka malo. Za V Italiji? 23 pa te. Tudi v Sloveniji. Okay. Tako da Kaj, tu, no. Dirko po Sloveniji? Ne, dirko po Sloveniji, ne, bolj je bilo v planu recimo državno cesta, Okej. ker tisto itak vemo, da jih pridejo fantje z Vortura, ki so Ja. next level, ne, in tam dejansko veš, pa koliko so hruške, ne, se reče. Ne, drugače pa ja, te dirke, kot so recimo Franja, to ni dirka zame, ampak vseeno si želim čim boljšega rezultata, ne, ali pa vsaj da imam vsaj nek vpliv na potek dirke recimo. Pa mogoče maj tur, tudi če bo slučajno kaj Ja. spet na klanc, tu je v Ja, redu. bo, to je direkt na vrh Vršiča se No, zaključi. pol tu recimo, etap sem imel v planu, še zmeraj v planu, da bi šel na finale v Francijo. Okay. Ker smo, tudi Lovše? ja, tu gre tudi Mateja. Tu, ampak ja, tisto je lih tako nanese, da bomo videli, kaj bom imel že neki dirk elit verjetno takrat. Če se mi mogoče tam kje odpre, bi mogoče pol raj drugo opcijo, ampak ja. Ja, To pa v bistvu je šel v planu Gran Fondo, Gavija pa Mortirolo. To je italijanska dirka, ki je tudi 4 ure višinca, mogoče še malo več. Ja. Lepa dirka. Mislim, Gavija je meni super, ampak Mortirolo je pa Mortirolo tak pa ne, klanc, da to pa greš enkrat gor, pa upaš, da noš kol Ja, več. itak, ja. Ja, drugače to je to, no. Zdaj Gran Fondo Umak je še aprila. Okay. Pač čim boljši rezultati, no. Zdaj rezultatsko itak težko, kar rečeš, pol izpolniš, tako da za tega ne govorim, ampak Okay. gremo na rezultat dobro. Kaj pa, ko si omenil Gavija Mortirolo, kje si pa že vozil vse, pa da ti je bilo tako, da se rade vole vrneš? V lani sem vozil Gran Fondo Sestriere. Okay. Se pravi, je bila dirka, ne vem, štartu Sestriere in pa si šel na Colle delle Finestre, Okay. 20 km, poprečno 9,5, pa zadnjih 10 makadama. Pa na Sestriere, pa dol, pa še enkrat na Sestriere v cilj. 3,800 višincev, četrti Okej. generalno, še zgubil šprint za tretje mesto. Tam je bilo tako, da bi rekel, da bi šel še enkrat, ampak mi je pa edino minus mi bil to, ker so se dogajali na 2000. In tudi recimo mi smo v petek, recimo, da pa šli okoli 12 dol z bratom pa z njegovo punco. Smo spali v hotelu Sestriere, ki je na 2000 višina in recimo uporabljam VUP, se je prav čutilo in potem tudi na VUP-u sem videl, kako gre HRV samo dol. Pač kar telo ni navajen na višino in Spravi, je bilo samo še slabše. dni prej. Sem se pogovarjal pol s tem mojim trenerjem in je rekel, da bi bilo v redu, če bi recimo vsaj 5 dni bil prej tukaj, da se telo malo aklimatizira. Ja. Ampak ja, je pa kar razlika, no. Nekje dirkat na višini, pa nekje kaj ni. A si primeril pol kaj cajte s profi Igor? Ja, pa dejansko na Finestre, se pravi, Colle delle Finestre smo šli. Šel sem 2 minute 40 slabi, kot recimo Bernal. Aha. Ampak to je klanc dolg več kaj 1 uro. Ja, to ni nič. Ja, tako da tisto je bilo kar v redu. Ne bom pa pozabil, ker je vedel sem pred dirko, kdo je favorit, ne? In je na začetku ga je šlo prve pol ure, ga je šlo na mojih 66 km, ne vem, 370 samo povprečje. Sem rekel, stari. In takrat sem bil že čisto v rdečem in sem rekel, dobro, tu spustim, bom jaz raj na svoj tempo. In itak smo ga ujeli tega, ki je bil favorit, smo ga ujeli zadnjih, ne vem, 5 km odrezan je bil. Po mojem ni mogel enke več vrteti gor na 2 jurja. Okay. In prišel je v cilj na konc na dirke, 40 minut za nami. Tako da sem rekel, dobro sem naredil. Čist ga je odrezalo, ja. Vročina plus višina. Takrat, ko ga je frum nabal. Tako ja, nekaj ta zgodba. Tako da je. A imaš ti mogoče še kakšen, ne vem, bi se rad zahvalil kakšnemu sponzorju, bi rad kaj še dodatno povedal? Ne, nič tazga. Sej vsi, ki me podpirajo, itak to vejo. Okay. Sej veš, ne rad izpostavljam. Dobar. Ženo? Ja, žene bi se rad zahvalil, sigurno, da podpira to, kako čem reči, da bo lepo izpalo bolanijo. Ja, saj sem hotel reči norijo, pa Ja, si madness. zelo podoben. Tako da, ja, hvala. Mogoče zadnje vprašanje še, ker se jaz vsak let, ker si mislim, da bi mogoče začel trenirati spet malo bolj orang, pa da bi se lotil, me mine tako v roku 1 meseca. A ti kdaj pomisliš,
ko veš, koliko si se trudil že lansko let. In ko začneš trenirati, spet zdaj moram spet čez vse to, a te kdaj tako, da zgubiš volo, pa si rečeš, pizda, ni mi treba. Ali te še vedno drži, na vse te zgleda še vedno drži. Ne veš, kako pri meni je tako, da vsakič, jaz si zmeri rečem, recimo za Istro 300 dirko sem si že vsak let rekel, dost ne grem več, konc ne. In pa zmeri, kaj konc sezone, si zmeri mislim sam pri sebi, da še zmeri nisem dal vsega iz sebe, da še zmeri imam neki lufta za napredek, ne. Tako da dejansko vsakič po koncu sezone vem, da lahko še malo napredujem, ne. In dejansko pol s konsistenco, ne, ker tu je največ pri kolesarjih, ne, sem konsistenca. Ti lahko treniraš en mesec, kot si ti rekel, ne, lahko se ga ubijaš, lahko delaš ne vem kakve treninge, ne, ampak če boš 2 tedna neki ne več, ne. Ja, kje 2 tedna je tu sred sezone. Ja, je tu konc, ne. Ja. Konsistenca je tisto, kar je največ, ne, in hvala Bogu, ne, se pravim, ker sem že celo življenje v športu, nimam s tem nekih težav, no. Mi je všeč, se pravi, če ne bi bil zaljubljen v kolesarstvo po kolo, tega sigurno ne bi delal, ker je pač preveč za nekoga, ki ne živi od tega. Ja, je kar trpljenje. Tako, ja, pa ne samo zate, ne, za celo družino, vse, ki so povezani s tem, ne. Tako da, ja. Zaradi tega si se to pravi osebi zahvalil. Ja, res je. Miran, najlepša hvala, ker si prišel. Hvala tebi za povabilo. Vi, sončki, pa do naslednjič lahko zastavite kakšno vprašanje, ki sem ga jaz pozabil spodaj v komentarje, pa bova z Miranom probala vam čim hitrejš pa čim boljš odgovoriti. Hvala, ker ste poslušali, ne pozabite na akcije, se vidimo na rundah, fajn se voste. Čau!